Sem Borut Fonda iz podjetja S2P znanost v prakso in hkrati tudi doktorski študent na Univerzi v Birminghamu v Veliki Britaniji. Tukaj na forumu inovacij predstavljam napredni sistem za dinamični bike fitting in sicer gre za zelo napreden sistem z merilno opremo, ki omogoča zelo natančne nastavitve kolesa, prilagojene vsakmu posamezniku. Zdaj, glavna karakteristika tega sistema je pedal, ki omogoča meritve sil v vseh treh smerih. Trenutno je to edini pedal na tem svetu in smo ga razvili sami v podjetju. In sicer je malenkost večji kot pa običajni, ampak to nič ne vpliva na kolesarje, na samo biomehaniko. Tako da trenutno je omejen še na laboratorijsko uporabo, saj ima žičnati prenos, delamo pa tudi že na brezžični varianti. To nam omogoča celotno interpretacijo učinkovite sile v eni smeri in neučinkovite sile na drugi strani. In skupaj s temu pripada potem še kinematična analiza, ki jo uporabljamo z imosenzori, ki pa jih prelepimo na segmente telesa in potem vidimo v 3D prostoru točno in zelo natančno gibanje, kako se odvija. In to nam da nek tak celoten vpogled v gibanje kolesarjanja in tudi v učinkovitost. Za vhodne parametre uporabljamo spoznanja, do katerih smo prišli na podlagi lastnih znanstvenih raziskav, pa tudi zelo obširnega pregleda literature. Poleg produkta, ta isti sistem uporabljamo tudi za storitve, ki pa pridejo v poštev ne samo za profesionalne in rekreativne kolesarje, ampak za celoten razpon kolesarjev. Se na storitvah pač se posvečamo prav vsakemu slehernemu kolesarju, tudi tistim, ki grejo tam do 10-krat na leto kolesarit, s tem, da pač pristop do takih kolesarjev je malenkost drugačen z drugačno tehnologijo in načeloma drugačno obravnavo. Potem pa so tu še profesionalni kolesarji, kateri pa seveda težijo k temu, da je kolesarjenje čim bolj učinkovito, čim hitrejše. In spet na ponovno drugi ekstrem so pa poškodovani kolesarji oziroma tisti bolj dovzetni za poškodbe, kateri pa princip, za katerim pristopamo, spet popolnoma drug in to je razbremenitev določenih sklepov oziroma segmentov telesa. Celotni bike fitting je ne glede na katero verzijo gre, temelji na podlagi fizioterapevtskega pregleda, ki se opravi prej in potem na podlagi tega nastavimo prilagojeno posamezniku celotno kolo, se pravi, da bo najbolj učinkovito oziroma najbolj varno. Poleg bike fittinga pa seveda ponujemo tudi celostno obravnavo kolesarjev tudi v živčno-mišični diagnostiki in zato uporabljamo različno tehnologijo ponovno, ki smo jo sami razvili. En primer je EMG elektrode oziroma elektromiografija, ki nam omogoča natančno identifikacijo aktivacije mišic med kolesarjenjem in potem lahko identificiramo šibke člene v celotni mišični verigi. Popolnoma jasno je, da seveda tiste mišice, ki so najšibkejše, bodo odpovedale prve in potem lahko ciljeno načrtujemo trening, ki bo zato se pravi te šibke mišice okrepil in posledično naredil kolesarjenje bolj zmogljivo oziroma boljše. Potem je pa drugi bolj celostni pristop, meritve mišičnih simetrij, ki so ponovno zelo pomembne med kolesarjenjem oziroma med vsemi cikličnimi gibanji in zato uporabljamo celotno serijo dinamometrov, ki smo jo ponovno sami razvili in lahko primerjamo mišične simetrije med različnimi agonisti, antagonisti in pa tudi med levo in desno stranjo, tako da dobimo celotno pogled v kolesarjevo pripravljenost oziroma njegovo stanje in na podlagi teh podatkov potem lahko načrtujemo trening intervencije oziroma neke vaje, da se to izboljša.